Dobrodošli nazaj. Ponedeljek je dan za vpogled v finančni svet. Ameriška centralna banka prejšnji teden ni dodatno dvignila obrestnih mer, pa vendarle so delniški trgi padli. Inflacija se tudi ne umirja, ampak celo narašča in nedavna vojaška operacija v Gorskem Karabatu lahko še dodatno dvigne ceno surove nafte, ki je že zdaj nadpovprečno visoka. In spet smo pri vprašanju, je vse prej našteto recept za recesijo? V studiju se nam bo pridružil Adi Omerovič. Adi, pozdrav. Ne glede na ta uvod, ki ni prav optimističen, vendarle ti, vsaj upam, no, prinašaš boljše novice. Ja, tako pravijo, ko je morje razburkano, je super, če vidimo svetilnik. In to predstavlja naša rubrika. Prejšnji teden je bil ameriški delniški trg, kot vidite, odet v rdečo barvo. Delnice so padle največ v zadnje pol leta. Predvsem se je izgubila velika tehnološka podjetja. Poglejte, Google od 5%, tudi Amazon in Tesla celo do 10% točk. Glavna novica za finančne trge je prišla v sredo zvečer iz ameriške centralne banke. 70-letni Jeremy Powell, šef Feda, ni dodatno dvignil obrestnih mer, kar je bilo sicer pričakovano. We decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings. Inflation remains well above our longer run goal of 2%. Naslednji dvig obrestnih mer za 25 bazičnih točk bi se lahko zgodil že novembra, vendar to v resnici ni razlog, zakaj so finančni trgi zaskrbljeni. Še 3 mesece nazaj so vsi pričakovali, da prihaja nižanje obrestnih mer, vendar zdaj je vsem jasno, da nižanje obrestnih mer ne bo. Visoke obresti so nova normalnost. Ja, kaj ne rečem, slab spomin na tiste čase COVID-a, vendar težava izhaja iz obdobja pandemije. Takrat smo tiskali denar in zdaj imamo dolgo obdobje visokih obrestnih mer. Mnoga podjetja v takšnem okolju ne bodo mogla dolgoročno odplačevati kreditov oziroma bodo prisiljena spremeniti svoj poslovni model. Posledično bomo imeli višjo brezposelnost in verjetno recesijo. Ekonomist Campbell Harvey se je na odločitev najpomembnejše centralne banke kritično odzval. I think that the Fed has made a major mistake. What they should have done yesterday is not just pause, but say this is it. And now the next decision is to decrease the rates, not to increase the rates. Pripravil sem graf, kakšne obrestne stopnje imajo centralne banke po svetu. Poglejmo, ZDA, alfa in omega, 5,5. Mi smo za odstotek nižji. Podobno tudi Angleži in Avstralci. Pri Rusih in Brazilcih je ta odstotek skoraj 13%. Zanimivo pa je to. Poglejte Japonsko, edina država, ki ima negativne obrestne mere. Guverner japonske banke je v petek sporočil, da še vedno ne nameravajo dvigovati obrestnih mer. Na Japonskem pa je sicer inflacija tam nekje okoli dobre 3% točke. Japonske delnice delajo izjemno dobro. Poglejmo tele indekse. Letos so skoraj tako visoke, kot so najbolj znane tehnološke delnice, ki pa sicer v tem trenutku tudi najbolj padajo. In sicer povsod prejšnji teden so bili vsi v rdečem. Za povrhu vsega pa je prejšnji teden predvsem Evropo presenetila azerbajdžanska operacija v Gorskem Karabahu. Geopolitične napetosti seveda dvigujejo ceno surove nafte. Vendar nihče si ne želi, da bi cena nafte poskočila na $100, kar se zdaj le grozi. Poglejte, kako smo blizu. Tudi OPEC si tega ne želi, ker vedo, ko pride cena na vrednost okoli 120, kakor smo imeli nekje novembra lani, začne padati. In vsi si želijo stabilnosti, želijo si, da bi bila ta cena nekje v resnici pri $75. Na nedavni skupščini Združenih narodov je generalni sekretar povdaril, da svet potrebuje več enotnosti v spopadanju s prihajajočimi izzivi. Our world is becoming unhinged. Geopolitical tensions are rising. Global challenges are mounting. And we seem incapable of coming together to respond.
Dominantni dolar potiska delniške trge navzdol. Dolgoročno bi se lahko začela dvigati cena zlata. To je prikaz zlata v zelo dolgem obdobju in zanimivo je, da skozi tehnično analizo vidimo formacijo skodelice z ručajem. Angleško temu pravimo cup and handle, ki napoveduje bikovski trend, torej dvig cene. Noben seveda indikator pa ni 100-odstotno, vendar si moramo tudi v četrtkovem finančnem popkastu, pogledajte, to je ta dvig, smo mi investirali v podjetje, ki ima rudnike zlata. Adi, torej, cene delnic padajo, ti si prejšnji teden začel s to investicijo, a ne, kako je šlo? Ja, točno tako, ne, kot sem uvodoma rekel, svetilnik v negotovih časih. Zdaj, v četrtkovem finančnem podcastu smo investirali 2500 evrov in kupili smo prvih 5 delnic, kar predstavlja 25% našega svet portfelja. 75% še vedno držimo v denarju. Kupili smo delnice podjetja Pan American Silver, ker verjamemo, da je to bolje kot zgolj nakup zlata. Kupili smo tudi podcenjeni Disney, iz energetskega sektorja smo izbrali Peabody Energy, prihaja zima, iz Azije pa smo kitajskega velikana Alibaba in stavili smo tudi na luksus, ki je v času recesije delal izjemno dobro. Zdaj, za podrobnejšo analizo, zakaj smo se odločili ravno za te delnice in kakšna je strategija, pa predlagam pogled četrtkovega finančnega popkesta, ki je objavljen na 24ur.com. Vseeno te bom zdaj vprašal, če ste v tem kratkem času že kaj zaslužili. Ja, ne, po nakupu v četrtek je naš portfelj še vedno okoli ničle. Zdaj, Alibaba je imela skoraj 5-odstotni skok, ostale delnice so imele žal izgubo, ampak če padejo, jih bomo še dokupili. Zdaj pa za konec pogledajmo še slovenski indeks. SBI Top, ki se kljub negotovim razmeram izjemno dobro drži, prejšnji teden bil rahlo pozitiven. Krka je prejšnji teden poskočila za dobri 2 odstotni točki, NLB je tam, kjer je teden tudi začel. Zdaj pa pogledamo še zavarovalnico Triglav, ki prav tako ni naredila nič posebnega zna, nič li je, in Petrol, ki je poskočil za dobri 2 odstotni točki, tako kot bo je verjetno jutri cene goriva na črpalkah. Tako je. Adi, hvala lepa za ta teden. Vmes dobro investiraj, da bomo videli več stvari v zelenem, pa se vidimo v ponedeljek. Hvala za pozornost.